And now we have time for the representatives of political groups. First of all, on behalf of EPP, Deputy Franz Bogovic. 2 minutes, take the floor, please. Najlepša hvala najprej kolegoma za postavitev tega zelo pomembnega vprašanja in seveda tudi vam, komisar Vella, za odgovore, ki ste nam jih podali na začetku te točke. Evropska unija se zaveda pomena ekosistema gozda, zato se že vse od 90-ih let ukvarja s problemom nezakonitega krčenja, trgovine s tem lesom in kot ste dejali, se tudi skozi teh zdaj že 25 let stvari bistveno spreminjajo. Ne vem, Kitajska se pojavlja zdaj kot največji kupec, v vmesnem času je tudi Evropska unija namenila, in to, kar je pregledalo tudi Računsko sodišče, kar 300 milijonov evrov sredstev v to, da se to gospodarjenje z gozdovi po svetu izboljša in da se tudi na osnovi teh ugotovitev pa tudi skupnih priporočil izboljša gospodarjenje z gozdovi. Poleg velike biotske raznovrstnosti, ki je eden od ključnih problemov ob okoljski škodi, je zagotovo tudi velik problem tega področja področje korupcije in pa pravzaprav nedelovanje držav, od koder prihajamo. Zato je na nek način tudi manjše razočaranje to, da imamo podpisanih le nekaj, se pravi sporazum z Indonezijo in pa nekaj sporazumov z afriškimi državami. Želim vam v tem delu veliko uspeha, kajti, kot sem že dejal, tudi sam zelo podpiram, da se ta problematika reši. Ti problemi, hočemo ali nočemo, slej ko pridejo tudi na naše domove. Naj samo povem lastno izkušnjo iz Slovenije izpred dobrih 2 let, ko smo pozimi leta 2004 po velikem žledu imeli veliko škodo, se pravi klimatske spremembe povzročajo različne pojave, veliko škodo, ko je skoraj polovica slovenskega gozda bilo kovanega v led in kot posledica 2 leti po tistem čutimo pa tudi po zelo vročem letu velike posledice s podlubniki, ki uničujejo sedaj, bom rekel, gozd. Tako da problem, o katerem govorimo, na prvi pogled izgleda, da je zelo daleč od nas, posledice pa zelo hitro čutimo tudi na lastnih tleh, zato podpiram ta prizadevanja v tej smeri, kot ste jih omenili tu pri tej točki.